Kaj pa, če te vprašam, kaj na potovanju se ti je do zdaj zgodilo, kar te je najbolj, ne bom rekla ponižalo, v smislu, da si bil ponižan kot človek, ampak da ti je pokazalo, kako majhni smo in kako zelo pravzaprav en nepomemben del smo pravzaprav v naši, nam se zdi, da kontroliramo dobršen del vsega. Zdi se nam, da lahko življenje prikrajamo temu, kako želimo, da se odvija. Ampak potovanja ti velikokrat pokažejo, da si en majhen košček v eni sestavljanki, ki se dejansko sestavlja sama od sebe. Ali ti si tam ali te pa ni. A si imel kakšno tako izkušnjo, ke te recimo tega uči? Morda v povezavi z živalmi? Mogoče recimo ne bo glih odgovor direktno na to vprašanje, ampak kot organizator, s čimer se srečujem, zdaj mi smo včasih imeli občutek, da smo mi zahodnega sveta, iz prvega sveta, vsepomembni, vsemogočni, ko smo nekam prišli, da so nam rdeči tepih razgrnili, naš zahodni denar, dolarji in evri so lahko vse kupili, daleč, da je to več tako. Greš v Brazilijo, oni imajo pač v Braziliji milijone lastnih ljudi, ki potujejo in imajo tudi toliko denarja, in Indoneziji in na Filipinih in kjerkoli, in v bistvu te kar malo takole, ne, potučkajo dol, da nisi ti zdaj pač ta glavni. Jaz sem se sicer tega navadil, ampak mrzlo, ke pridem, mislim, da se nam vse vrtelo okrog nas. Tega več ni v teh državah, ne vrti se več vse okrog zahodnega turista in mislim, da je prav tako. Drugi aspekt, ja, je pa narava, ne, ja. V naravi pač so stvari, ki so res močnejše od tebe. Včasih celo, bom rekel, moraš imeti ta respekt do morja, do morskih tokov. Do živega blata, kot je bila recimo naša izkušnja v Ekvadorju. Noro, noro. Na primer, ja. Takih stvari, ne, ko ugotoviš, da do ognja, do česarkoli, to moraš pač imeti res respekt, ker mi tam narave ne poznamo. Glih če se vračam k morju, recimo mi v Jadranskem morju, ki nam je znano, se ne dogaja, da ti pridejo tile, ko se po slovensko reče, undercurrenti, ke te bo odnesel v morje in se lahko ne boš rešil iz tega. Ti moraš tam pač, resnično z nekim spoštovanjem tja priti, vprašati lokalce, gledati, kaj oni počnejo, zakaj se njihovi otroci ne kopajo mogoče, ne zato, ker ne znajo plavati. To se dogaja. Niso danes na plaži zato, ker ta voda ni mogoče v redu, pa se moraš malo pozanimati. In, narava tako, ja, ni pa recimo v povezavi z živalmi. Je bil en tak, recimo spet sveža izkušnja, ke smo opazovali tega tigra, ke sem ga prej omenil, v Indiji, v tem parku, in smo vozili za njim, ker smo ga pač hoteli opazovati, ne, z neke pač pravilne distance, kot to velja po pravilih v parku, ampak se je obrnil, stekel proti, zarenčal in pač nam dal vedeti, da to je pač njegovo kraljestvo in da on zdaj markira teritorij, da nismo zaželeni, in je tudi, bom rekel, kmalu pol rekel tudi vodič, da Dovolj preganjanja dovolj tigra. preganjanja tega tigra, absolutno, ampak ti dajo vedeti, ja. Nisem pa, če bi me pa to vprašal, da bi pa prišel prav tako, kljub temu, da sem res v živo videl že ogromno teh nekih, ja, živali v divjini, tudi nevarnih in tako naprej, nikoli prišel v situacijo, da bi pa se ustrašil nečesa ali neke kače ali neke zveri ali česarkoli. Tudi delam na tem, da ne bi prišli do tega. Čeprav smo ljudje malo, nenavadni, v smislu, zdi se nam, da samo zato, ker imamo priložnost opazovati neko, divjo žival, da se nam kar zdi, da bo neka supremacija človeštva poskrbela, da nam ta žival nič ne bo naredila. Ne vem, bom dala primer teh morskih levov recimo v Ekvadorju, a ne. Skozi so opozarjali, da je to vseeno divja žival in da če se počuti ogroženo, bo ugriznil in lahko ugrizne močno, lahko ti predre kakšno arterijo, a ne. Ampak mi smo še kar recimo rinili tja v tiste morske leve, ker se nam je zdelo, ja, saj so v bistvu, saj so tukaj z nami, v resnici smo bili pa mi na njihovem teritoriju, a ne. Ja, pa si se dotaknila, zdaj bom rekel, Galapagosov, kjer so te živali, vključno z morskimi levi, še najbolj navajene ljudi in so, bom rekel, zelo sproščene, ne. Marsikje pa res moraš imeti malo več distance in spoštovanja, se držati pravil, ke niso tam pač, brez veze. Te pa pol v zameno te pa te živali, bom rekel, v navednicah, nagradijo. So res take globoke izkušnje in meni so všeč predvsem, ker so nepredvidljive. Jaz dam na eno stran recimo cerkev, ki je v nekem mestu vedno, in tja boš prišel in si jo boš ogledal in odkljukal in saj je lepa in v redu, ampak vedel sem, da bo tam.
Za onega tigra nisem vedel. 4-krat sem bil, ampak ta element, ne, presenečenja, nepredvidljivosti, spremenljivosti je tisto, ke mi v bistvu še največ, bom rekel, pri sami naravi, ne, in živali v njej še največ pomeni, no. Kako se pa z nevšečnostmi, na potovanjih soočaš? Lahko bi uporabila tudi izraz, ne vem, višja sila, ampak dajva reči nevšečnosti, a ne. Od, zamujenih letov do kakšnih, odpovedanih letov, pa še marsikaj drugega. Denimo, da aranžma ni takšen, kot je bilo, mišljeno, da je tudi kakšen skem kdaj kje posredi, da ti odpovejo, ne vem, neko plovilo, ki bi moralo biti tam zate. Ja. To je pač neizogibna stvar takih potovanj, ki jih mi organiziramo in gremo zavestno v to. In ne bom rekel, da je lahko nam, ker si pač, izpostavljen zaradi tega, ampak ja, ne moremo vsi delati istih potovanj, ne moremo biti vsi ziheraši, ne moremo vsi pač biti, hoditi po hotelih, ki nam dajo največje rabate, in po mestih, ki nam te prej omenjene cerkve in muzeje in galerije ponujajo, pač. Jaz sem šel zavestno v to in, takoj že mogoče drugo potovanje je bilo, ko v bistvu zaradi razburkanega morja nismo prišli z enim hitrim čolnom, na Borneo je bilo v pristanišče, ker je bilo tudi naše letalo, in smo potem mogli 3-4 lete, sem mogel jaz pač. In mi je komaj uspelo zorganizirati, da smo ujeli mednarodni let. In, ja, veliko je takih, nepredvidljivih situacij. Ta, ke je bila zdaj precej v medijih, je bilo to na Bližnjem vzhodu, ne. Nam se sicer na srečo ni zgodilo, ke smo imeli drugačne lete iz Indije z Lufthanso, ampak ja, ogromno Slovencev, saj je bilo v vseh medijih, ne, so ostali tudi po 2 tedna nekje ujeti, ne. Neka agencija je mogla pol poskrbeti, nekaj so leteli celo z Maldivov Malezijo na Kitajsko in na drugi konec sveta, da so potem od tam lahko prišli domov, ne. In nekdo je vseeno mogel pač te karte kupiti, organizirati in tako naprej, ne. No, ampak morda ravno tukaj pride do izraza, da imamo v bistvu lahko dve različni miselnosti, a ne. preprosto je miselnost je lahko tudi to, določena tveganja in določene nepredvidljive okoliščine pridejo s potovanjem. še celo doma se ti zgodi, tako kot se je meni danes zjutraj, da sem imela gumo na tleh v avtu, takle žebo noter našla. Po drugi strani, kako se ti ne bo na drugem koncu sveta. Konec koncev to naše pričakovanje, da bo vse teklo gladko, je tudi malo milni mehurček, ki nas mogoče postavlja v neko pozicijo, kjer ne bi smelo zares biti, a ne. Ja. Kdo pa smo, da bo šlo vse gladko? Ja. Mogoče smo se navadili, ne. Ta mehurček, v katerem mi živimo, je recimo ta razviti svet, Evropa. To je že do potankosti vse deluje in je organizirano. Recimo jaz sem bil prav šokiran lani, ko se je zgodila ta nesreča v Lizboni s tole vzpenjačo, ne. Ker pač v Evropi se te stvari ne dogajajo, ampak v tretjem svetu je to stalnica, ne. Oni pač, težko dobiš ti neko plovilo, ki bo imelo radar in ki bo imelo dovolj rešilnih jopičev za vse sopotnike, čeprav stremimo k temu. Ti se dogovoriš vnaprej in zahtevaš, pa prideš na destinacijo in prešteješ in ne vem. No, saj potem pa so rešilni jopiči, pa jih nočemo imeti gor, ker se nam zdi, da Ja. da je to No, brez veze. pol pa mi tako Pol pa mi reagiramo, tako, ne. ja, ampak če bi se kaj zgodilo, bi pač prideš pa lahko hitro v situacijo, ko bi nekdo prišel in rekel: "Ni bilo dovolj rešilnih jopičev, kdo je organizator?" In pol smo na tem, bom rekel, področju, ki ga ti mogoče boljše poznaš kot jaz, ne. Skoraj pravnem že, ne. Drži. Drži. Mogoče samo še za zaključek, a vidiš, ni se bilo za bati, koliko veliko časa bova imela. Noro, ja, to, noro. Zelo velikokrat dobim 45 minut je veliko, potem pa ugotoviš, ke se začneš pogovarjati, da 45 minut ni nič. Kako odgovarjaš na očitke, da popotniki soprispevamo k onesnaževanju okolja? Če bi ostali doma, bi porabili toliko in toliko manj kerozina, toliko in toliko manj, plastike, toliko in toliko manj enih stvari, ki pridejo s turistom, brisače v hotelih in podobno. Ko damo to dvoje na tehtnico. Ja, na tehtnico je treba dati, ker je pač odgovor je večplasten, ne. Kar se tiče kerozina, nimam kaj reči. To povpraševanje po potovanjih, ki res raste in je veliko globalno gledano, ne, je povzročilo to, da če gremo na Flightradar ta trenutek pogledat, bomo videli tisoče pikic in letov in to
To pokuri ogromno, ogromno goriva in to je velik onesnaževalec, ne. Mislim, da 10-15% globalnega onesnaženja pride z letalskim prometom in to tako je. Po drugi strani pa Ja, naj private jete prepovejo. vsaj to recimo, ja. Ali pa recimo vsaj po Evropi, ne, kamor se da priti z vlakom, pač ni nobene potrebe, da so tile kratki leti, ne, ampak za čez ocean res ni druge izbire, ne. Tega se zavedam, po drugi strani, ko nekam pridemo, kot sem prej omenil, recimo tako ne omogočamo neke kulturne izkušnje, ki bi lahko izumrle, zato ker ne bi lokalci več videli smisla, predvsem mlajše generacije, ke pač razumejo jezik denarja in potem vidijo, da je to lahko neki pripomore h skupnosti ali pa celo dobičkonosno in potem ohranjajo neke stvari. Kar se tiče živali, če ne bi bilo nas, če mi ne bi hodili v parke, bi bili ti parki vedno manjši, nobenih ne bi čuval, ne bi bilo denarja za rendžerje, ne bi bilo zaščitenih območij, absolutno ne. In s tem ogromno pripomoremo, bom rekel, k tej naravovarstveni miselnosti, lokalni, ki se na kakšnih destinacijah, meni pride na misel recimo Kostarika, to je že way of life, oni pač s tem živijo, to je pri njih in oni bojo ohranili to svojo Kostariko 100-procentno. Ampak brez obiskovalcev, ki bi jim nekako poslali ta signal, da je pač to nekaj zanimivo, da je ta žival vendarle ni za v lonec, da je mogoče nam ogromno več pomeni, če jo lahko opazujemo in bomo pripravljeni za to tudi plačati, ne. Recimo pravijo za eno oceansko manto določenih destinacij, da je vredna milijon evrov skozi turizem, prej so jo pa ulovili za 25 evrov, kar je bilo nekaj mesa, nekaj malega. Tako, to mi pade na misel, tako da je treba dati stvari na tehtnico. Ja. No, pa še en aspekt je, če smem dodati, da v teh časih AI-ja bo vse večja in večja in večja vrednota, pač commodity, da so stvari pristne. In to bo preprosto postalo mnogo bolj povpraševano, kot je bilo še malo prej, zato ker nam bo te pristnosti toliko manjkalo, da bomo pripravljeni za njo res veliko plačati, a ne. Ja, ja, absolutno me to tolaži. Tudi na temo recimo fotografije, s katero se ukvarjam, se vprašaš, kaj mi zdaj to pomeni, saj lahko vse mi naredi umetna inteligenca, ampak ne, ljudje še vedno ločijo in vedno bolj bomo, kaj je pristno, Vedno kaj bolj in vedno več bo vredna In vedno- fotografija, ki je Avtentična. ki je avtentična. Ja. Drži. Uroš, najlepša hvala, da si si vzel čas. Želim ti čim več lepih izkušenj, čim več nekih zanimivih potovanj. Želim, da čim dalj časa spomniš vse nas, da ohranjamo to miselnost, koliko je narava lepa, koliko je na nas, da jo v bistvu ohranjamo, tudi s pomočjo pravilnih odločitev, pravilnih potovanj. In na kmalu nasvidenje na kakšnem novem potovanju.